Lepo vas pozdravljam iz mojega novega vloga, tokrat sem v enem gozdu, prav prijetno je, senca, lušno, blizu moje župnije in sem šel na en sprehod in razmišljam o novih začetkih. Zdaj pred nami je 1. september in za marsikoga bo to prekinitev cone udobja in biti zavit v vato ali v dejo in na posli in tako naprej. Počitenc je konec in začenja se delo, pravzaprav začenja se življenje. Takole sprašujem, mečkano ljudi se veselijo v novega šolskega leta, se veselijo, da bodo šli otroci spet v šolske klopi, starši so v skrbeh, kako bodo zurniki speljali. Otroci je že, jaz ne bi šel v šolo, dijaki tudi pravijo, da še ne bi šel v šolo, pa da se jim ne da učiti. Študenti rečejo, se imamo še en mesec, ampak kukorkoli, vsak nov začetek je vedno malo stresen, malo težek, nikoli ni to lahek, malo se moraš včasih na silo premakniti in narediti kakšen korak, da greš naprej. Začetki niso nikoli enostavni. Ampak vendar, cona udobja je pa za človeka potrebna, ampak ne v dolgi meri. Človek, ki je kar naprej v neki coni udobja, se pa poleni in zastara. Jaz mislim, da star človek je tisti, ki se neha učiti. Ko reče, mene ne zanima. Meni se pa ne da. To je za mene star človek. In takih ljudi je kar veliko. Učimo se cel življenje. Sem zanj, če imam neki govore in vic o nekih krompirjih, mislim, da ima okrog 90 let, rekla, pa sem se še nekaj naučila. Dolenci drugače govorijo, kukorkoli. To mi je bilo tako všeč, ženska pri 90-ih pa še zmer pravi, da se nekaj nauči. Hrana za našega duha je pravzaprav spoznavanje, poslušanje, branje, učenje, odkrivanje, razvijanje. To dela duha polnega. Duha dela polnega tudi spoznavanje svoje vere. Vse pesnik Gradnik je zapisal, človek je telo in duh, za oboje potrebuje kruh, saj še drevo raste v zemljo in v nebo. In tako rabimo mi ne samo fizično hrano, rabimo tudi hrano za našega duha, ki nas hrani v duhovnem smislu, da smo nasičeni tudi v pogledih na življenje, nasičeni tudi, da lahko od znotraj lepo živimo, se pravi smiselno življenje. Zdaj, kar se tiče šole in učenja, jaz vam ne morem zdaj govoriti, šola je fajn, tako naprej, to morate itak vedeti. Vem pa to, da se naši šolski delavci zelo trudijo in prizadevajo, vem pa to, da moramo biti zelo hvaležni, da imamo dobre šole in dober šolski sistem in da hvala Bogu, da smemo tudi, da znamo brati, da se znamo razmišljati svojo glavo. Mislim, da je to kar pomembno, da človek svojo glavo razmišlja. Za konec samo še tole. Nov začetek res ni enostaven. Ampak, če ga človek sprejme z vsem srcem, če ga človek sprejme z nekim smislom, da je to dobro zame, če ga človek sprejme v smislu, da me to bo v nečem novem tudi razvil, potem so začetki lažji. Nov začetek je lažji tudi, če se človek malo izroči. Ne samo, da sprejmeš, ampak da sebe izročiš. Jaz sebe izročam Bogu in rečem, lej Bog, ti si mi to zdaj poslal na pot, zdaj bom pa jaz to sprejel in skušal iz tega čim več narediti. Tako ti sprejmi šolo, tako ti sprejmi učenje, tako ti sprejmi tudi verouk, pa z veseljem pet v ruku, tako sprejmi nove službene dolžnosti in tako naprej. Vse dobro v tvojih novih začetkih in korajžno v šolskem letu, ki je pred nami. Lep pozdrav!